Španija. Španija, uradno Kraljevina Španija, je država v jugozahodni Evropi. Njeno celinsko evropsko ozemlje se nahaja na Iberskem polotoku. Na njenem ozemlju sta tudi dva otočja, imenovana Kanarski otoki, ki se nahajajo ob obali Afrike, in Balearski otoki v Sredozemskem morju. Celinsko državo meji na jug in vzhod v Sredozemsko morje, razen majhne kopenske meje z Gibraltarjem. Na severu in severovzhodu je Francija, Andora in Biskajski zaliv, na zahodu in severozahodu pa Portugalska in Atlantski ocean. Španija s površino 505.990 kvadratnih kilometrov je največja država v južni Evropi, druga največja v zahodni Evropi ter četrta največja država na evropski celini. Španija je po številu prebivalcev, ki jih ima približno 47 milijonov, šesta največja v Evropi in na petem mestu v Evropski uniji. Špansko glavno mesto je Madrid. Druga večja mestna območja vključujejo Barcelono, Valencijo, Sevilijo, Zaragos, Malago in Bilbao. Španija, ki je bila ena prvih svetovnih imperijev, je v zgodnjem modernem obdobju vladala med največjimi imperijami v zgodovini, kar pa je s tem pustila tudi zelo veliko kulturno in jezikovno zapuščino. S tem je tudi španščina postala drugi najbolj govorjeni jezik na svetu, takoj po kitajski mandarinščini. Španija je posvetna parlamentarna demokracija in parlamentarna monarhija, s kraljem Felipejem VI. Je velika razvita država z visokimi dohodki. Ima 14. največje gospodarstvo na svetu po nominalnem BDP in 16. največje po pariteti kupne moči. Je tudi zelo poznana po turizmu. Leta 2017 je bila druga najbolj obiskana država na svetu, saj je zabeležila kar 82 milijonov turistov. Sedež svetovne turistične organizacije je Madrid. Benidorm pa je ena največjih obalnih turističnih destinacij v Evropi. Španski geografski položaj, priljubljene obale, raznolike pokrajine, zgodovinska zapuščina, živahna kultura in odlična infrastruktura so mednarodno turistično industrijo v državi postavili med največje na svetu.